Živijo tukaj Metaž Tehnozvezdja. Ta dva telefona, ki sem jo testiral zadnjih 14 dni in ki, o katerih bom zdaj malo več povedal, zelo dobro pokažeta, kaj se da danes dobiti za relativno malo denarja. Še bolj pa pokažeta to, kakšna je še vedno razlika, če namest tistih nekih dobrih 200 evrov daš dobrih 300 evrov, ker v bistvu dobiš veliko več in za teh 300 pa nekaj se da dobiti že praktično telefon, ki mu skoraj nič ne manjka. Ta dva telefona sta, kot ste najbrž tukaj na teh škatlah opazili, Realme 7 in Realme 7 Pro. Začnimo s tole sedmico, se pravi Realme 7. Vem, da niti ni tako dolg nazaj, ko sem govoril o Realme 6. Te kitajski proizvajalci res hitijo, imajo neverjeten tempo. Tako da je zdaj tukaj že sedmica, ki pa v bistvu niti ni tako zelo dost drugačna od šestice. Tako da ni nobene potrebe, da bi bil zdaj slabe volje, če si ravno kar kupil Realme 6. 7 je praktično zelo enak telefon. Malenkost je zboljšal na določenih pogledih. Tukaj noter je procesor MediaTek Helio G95, 6 GB delovnega pomnilnika, 64 GB prostora za podatke, baterija s 5000 mAh, to je zelo velika baterija, plus 30 W polnilnik, kar pomeni, da jo napolniš v dobri uri. 6,5 palčni zaslon, polne visoke ločljivosti, ki ima tudi 90 Hz osveževanje. Tako da po tehničnih specifikacijah tukaj skor ni da ni. Še na zadnji strani 4 objektivi za fotoaparate, glavni z 48 milijonskim tipalom, pa potem ultraširoki z 8 milijonskim, pa še makro in globinsko z 2 milijonskim tipalom. Tako da res dobiš velik za ta denar, pa tudi stvar se kar dobro obnese. Deluje tako hitro, da praktično bo težko kdo kaj pogrešal, če pač kupuje telefon za 200 evrov, itak ve, da ne more zdaj dobiti najhitrejšega, kar jih prodajajo, ampak za vse tiste normalne, običajne stvari, dost odziven, dost hiter, to pomikanje je, po osebini je zaradi 90 Hz, tako, kar precej gladko. Se zgodi, da včasih malo poskakuje, ker pač procesor ne sledi čisto vsemu, ampak ni nobene krize v primerjavi s telefoni za 200 evrov izpred leta dveh, sploh recimo treh, je to čist drug svet. Zaslon je tudi relativno lep, če ga pogledaš malo bolj podrobno, se pozna, kje so kakšno bližnjico obrali, kar se tiče kontrastov pa barv in tako naprej. Zelo prijetna zadeva. Mogoče je telefon mal velik, pa mal pretirano plastičen, sicer ima lep vzorec zadej, prstni vtisi se poznajo, ampak ne tako pretirano. Zraven dobiš ovitek, pa na zaslonu je že ta nalepljena ta folija zaščitna. Tako da zaščite je v bistvu že privzeto kar dost. Čitalnik prstnih odtisov je ob strani, lepo odklepa. Kot sem rekel, se pravi, to v hiši je mogoče tako malo taka zadeva. Tudi fotoaparat je tako, fotografije, če jih gledaš čist izolirano, brez da bi primeril, s čim zgledajo mogoče čist v redu, bom pol povedal, da so pač drugi boljši, bolj kvalitetni. Sploh recimo v slabi svetlobi se pozna, da tole ni kakšna vrhunska zadeva, v tej normalni dnevni pa lahko narediš čist spodobne fotografije s tem telefonom. Tudi programska oprema Realme UI je malo napredovala od prejšnjih različic. Imaš neke dodatne funkcionalnosti, ki smo jih recimo prej videli pri OnePlusovih telefonih, ki pač sodijo, ki so iz nekak iz istega hleva, bom rekel. In tukaj lahko recimo na, ne vem, na zaslonu lahko narišeš O, pa se oklop fotoaparat. Lahko narišeš V in je svetilka. Končno odpirajo ta dvakratni treplaj, da se oklop zaslon in podobne zadeve, tako da je malo več prilagodljivosti, več stvari v tem in tudi vse skupaj
deluje mogoče malo bolj čisto in pač programska oprema je tukaj, pa najbrž na tistih starejših telefonih, če so jih posodobili, zdaj boljša kot je bila še par mesecev nazaj. Tako da za 220, tudi za 200 sem ga že videl ta telefon, je to v bistvu dost dobra zadeva, težko dobiš v resnici kaj dost božga za to ceno. Mogoče so kakšni, ki so v določenih zadevah bolj izpiljeni, recimo pri fotoaparatu ali pa pri programski opremi. Če pa gledaš kot celoto, je pa se pa tukaj vidi ta konglomerat BBK Electronics, sploh recimo pod znamko Realme, pač poskuša dati v telefone vse, kar lahko za to ceno in komor je tak pristop všeč in tudi meni se zdi, da ta pristop čisto v redu, je to res v redu izbira, ampak pa imamo pa tukaj Realme 7 Pro. Tukaj se pa potem pokažejo določene bližnjice, ki so jih obrali pri sedmici in pokaže se, kaj se da za 100 evrov, ker ta je priporočena cena 320 evrov. Se vidi, kaj se da za 100 evrov več še dodatnega ugraditi v telefon in kaj še izboljšati. Zdaj bo kdo rekel, ok, to je pol dražji telefon, ja, če vzameš 200, dobrih 200 evrov za izhodiščno ceno, ja, je to 50% več, ampak po drugi strani pa 100 evrov pa spet ni taka razlika, to je recimo, če vzameš to na obroke oziroma če preračunaš na tisti 2 leta, 3 leta, kar boš ta telefon uporabljal, je to koliko? 4 evre na mesec, 4 evre pa ni prav kaj zelo veliko za, ne vem, a se da kupiti škatljico cigaret recimo za 4 evre. Kolikrat se da na kavo iti ali pa ne vem, kakšno zadevo si privoščiti, tako da si mi zdi, da je to dost majhna razlika v primerjavi s tem, kar dejansko tukaj dobiš več, ker že po strojni plati ima ta telefon bistveno zmogljivejši procesor, Snapdragon 720G, ima 128 GB prostora za podatke, ovitek pa ta folija gor je isto. Ohišje je manjše, pa se mi zdi tudi malenkost boljše narejeno, čeprav še zmeraj plastično, pa malo tukaj poskušajo zavajati, da je tole kovinsko ogrodje, pa ni, je plastično. Ampak še zmeraj, telefon je bolj prijeten za rok držati, sicer zaslon je za malenkost manjši 6,4 palcev diagonale, ampak to je v bistvu v praksi nezaznavno. Ampak, če je prejšen 6 Pro bil tudi LCD, pač s tem hitrim osveževanjem, je zdaj tukaj OLED, sicer 60 Hz osveževanje, ampak kdorkoli ponudi ali 90 Hz LCD ali pa tudi 120 Hz LCD ali pa OLED, zmeraj vzamem OLEDa. Sicer ta mogoče ni najboljši primer k svoji vrsti, ampak še zmeraj je OLED ta prava črnina, dobre barve, vse tako kot je treba. Tako da je res lep zaslon in za tako ceno tak zaslon res nimam pripomb. To se pravi, da smo našteli že kar nekaj prednosti, ampak se še ne zaključ. Pol je tukaj zraven sicer tale ponudnik zgleda kar velik in tak, ampak pač nekaj ga imaš priključen, da saj to ni važen, koliko je velik. Predvsem je pa važen to, da poln telefon s 65 W, tukaj noter je sicer malenkost manjša baterija, ampak napolnijo pa v manj kot pol ure. Nakoliko bo na dolgi rok to vplival na baterijo, težko rečem, ampak pač to je ena prednost v primerjavi z tistim cenejšim telefonom. Še ena dobra prednost sta pa stereo zvočnika. Res se pozna, da je lepši zvok. Jasno je nebo, modro brez me. Jasno je nebo, modro brez me. Izkušnja OLEDa pa še stereo zvoka zraven je super. Pol pa še fotoaparat, enako 4 objektivi, glavni s 64 milijonskim tipalom. Ni poanta v megapikah in ne vem čem, ampak v tem, da so te fotografije neprimerno boljše kot tiste iz sedmice. Že sami detajli pa dinamični razpon in vse, predvsem pa reprezentacija barv. Mogoče bo tist
slo na sedmici izgledal komu bolj všečno, ker je pač vse skupaj malo bolj živo. Ampak tukaj so dejansko ta prave barve, tukaj so take barve, kot so malo zelo blizu tistem, kot so v naravi. Tam so pa totalno pretirane. Ne bo dostkrat vlečena vijolično, ni tista ta prava modrina, kot bi morala biti. Pa tudi, če greš gledat detajle, se tukaj vidijo ta resnični detajli, pri sedmici se pa potem opazi, da so poskušali s tem dodatnim ostrenjem robov doseči to, da se da izpade, kot da je slika ostra, da je vse detaljno, ampak je v bistvu tako, precej umetno. Tako da te fotografije so absolutno bistveno boljše, tudi video zgleda bistveno lepše, čeprav oba dva snemata 4K, ampak je iz tega boljše umirjanje, boljši prehodi, boljša dinamika. Tako da skoraj ni področja, kjer 7 Pro ne bi bil boljši. Ima tudi tale vedno vključen zaslon, čitalnik prstnih odtisov je v zaslonu in deluje odlično. Čez ta telefon skoraj nimam pripomb. Če bi imel še vodoodpornost pa brezžično polnjenje, bi komaj še kaj našel, kar bi pogrešal pri takem telefonu. Res skoraj neverjetno, ker presenečen sem, kaj se da dobiti za 320 evrov. Sicer ne bom rekel, da je to edini tak telefon, ki se ga da za tako ceno dobiti. Recimo pred kratkim je Marjan testiral Xiaomi Mi Note 10 Lite, ki je v bistvu za podobno ceno in je tudi kar nekako podoben, ima tudi zaslon OLED, dober fotoaparat, vedno vključen zaslon, veliko baterijo, še malo hitrejši procesor kot tukaj noter. Kako se odločiti med enim ali drugim? Jaz bi rekel, da recimo Xiaomi ima prednost pri bateriji pa pri kvaliteti materijalih ohišja, tale Realme ima pa prednost pri polnjenju baterije, ki je tukaj dvakrat hitrejše, pa pri stereo zvočnikih, kar je tudi kar zelo dobra zadeva. Ali je pa odvisno, kaj komu bolj ustreza. Ampak od teh dveh je tako, no, da tale za 200 evrov je sicer res soliden in v tem cenovnem razredu eden boljših nakupov, ampak tale za 320 je pa fenomenalen. Plače tistih 100 evrov več, da je ali čez obroke ali v enkratne znesko ali kakorkol že, se splača, res se splača, toliko je boljši telefon, da pač težko še enkrat bolj podaren, koliko je boljši od sedmice in koliko je res dober za tak dar, ker recimo tukaj polnem, evo ga, tukaj je OnePlus Nord, je še 100 evrov dražji, pa je v kakšnem pogledu slabši telefon od tega Realme-a, ima počasnejše polnenje, nima stereo zvočnikov, fotoaparat ni nič boljši, ohišje tudi ni nič boljše. Težko rečem, zakaj bi dal za OnePlus-a 100 evrov več, če je tale Realme enako dober ali celo boljši. To je to o teh dveh telefonih. Hvala za vse všečke, za komentarje. Naročite se tisti, ki gledate, pa še niste naročeni. Pa do naslednjega videa. Adio.